Gledate Gorenjska poročila na GIT TV. 3, 4, 5. Odlično, 5. Leopold Zonik, direktor zdravstvenega doma Bled, najprej seveda lepo pozdravljeni in iskrene čestitke ob tej novi pridobitvi na Bledu. Vse zanima, kdaj smo pričeli z gradnjo, pa kako smo tako hitro končali. Enostavno, izbrali smo pravega izvajalca. Kovinar gradnje Jesenice je pričel z gradnjo jeseni, oktobra 2022 in vidite sedaj v rekordnem času objekt dokončal s tem, da izhodiščna cena ni bila prekoračena, ravno tako ni bila prekoračena, se pravi gradnja, ravno tako pa ne celotna investicija za opremo ured. In kaj je občina Bled, občani, občanke in pa občina Gorje s to pridobitvijo pridobila? Ja, s to pridobitvijo, ne samo, da je pridobila občina Bled in Gorje, jaz upam, da je s to pridobitvijo pridobila tudi Slovenija. Urgentni center Bled ne bi se umeščal v, se pravi, središčni del tega turističnega območja Gorenjske in nudil potem varnost tako občanom, kot bi rekel vsem, ki hodijo rekreirati na to območje, turistom in ne nazadnje tudi delegacijam, ki si želijo protokolarne sestanke ravno na Bledu. Vi ste eden redkih direktorjev, ki ste za kadar poskrbeli že mnogo prej, tako da sedaj nimate problema z medicinskim kadrom. Je to tako? Ja, je tako. Mi smo že pred večimi leti začutili, da tako v Evropi kot v Sloveniji primanjkuje zdravstvenega kadra, se pravi predvsem zdravnikov, pa tudi medicinskih sester. No in postali smo sami mentorji temu kadru. Povezali smo se z medicinsko fakulteto v Ljubljani, Mariboru, z zdravstveno fakulteto na Jesenicah in rezultat je tu. Vzgojili smo mlade zdravnike, specialiste družinske medicine, medicinske sestre, višje medicinske sestre. Mi smo pripravljeni družbi dati to, kar od nas pričakuje, na družbi pa je, da to izkoristi. In kdaj bo medicinsko osebje lahko začelo delati v teh čudovitih novih prostorih? Jah, dali smo jim nekako teden, dva časa, da preselijo vse kartoteke, vse dejavnosti, ki so jo imeli v starih prostorih in potem s 1. majem začnemo obratovati. S kakšnimi občutki ste prišli tokrat na Bled, na otvoritev novega prizidka zdravstvenemu domu Bled? Ja, danes so v bistvu res eni lepi občutki, v bistvu tega dne smo se veselili v bistvu že zadnjih dve leti oziroma že nekaj dlje, odkar smo v bistvu začeli pripravljati dokumentacijo. V zadnjem letu pa pol, kar je potekala gradnja, smo jo spremljali, vse je potekalo tekoče, tako da danes v bistvu se veselimo novih prostorov, tako mi na osnovnem zdravstvenem Gorenjsku kot v bistvu vodstvo zdravstvenega doma Bled, seveda najbolj pa naši pacienti. Kako je z ostalimi zdravstvenimi domovi na Gorenjskem, bi še kakšen moral pridobiti takle prizidek, kot je Bled? Ja, na vsak način v lanskem letu smo v bistvu pridobili zelo podobne prostore v Bohinju. Začeli smo s prizidkom zdravstvenem domu Tržič. Pripravljamo se za zgradnjo satelitskega urgentnega centra v Kranju in v Škofji Loki in pa del prenove stavbe na Jesenicah. Tako da pomankanje prostorov upajmo, da ga bomo počasi nekako premagali v prihodnjih nekaj letih. Kako pa je s samimi kadri, kot vemo, primankuje zdravnikov družinske medicine, pediatri, otroški? Je tako, ne samo to, da nam primankuje specialistov družinske medicine in pediatrov, srečujemo se tudi s pomankanjem diplomiranih medicinskih sester, srednjih medicinskih sester, nasplošno kadra, ki bi delal v zdravstvu, skoraj ni. Se trudimo, iščemo, izobražujemo, štipendiramo tako, da iščemo nov kader.
No, kot je videti, pa je direktor zdravstvenega doma Bled Leopold Zonik za svoj kader tukaj na Bledu poskrbel že precej preje. Predno se je začela odvijati ta infuranca zaradi samih zaposlitev zdravnikov. Ja, res je tako, dr. Zonik kot direktor zdravstvenega doma Bled že dolgoročno načrtuje novega kadra, odpiranje novih ambulant, načrtuje, kako se bo v bistvu upokojevali njegovi zdravniki in pa seveda temu primerno v bistvu je kadrovski bazen bolj poln kot pa mogoče drugi. Zagotovo ste vi tudi premaknili kanček v mozaiku, da je tokrat stojimo pred otvoritvijo novega prizidka. No, v mojem mandatu se je to še začel in sem vesel, da se končno tudi ta načrt uresničil in da imamo izjemno pridobitev na Bledu. In kaj menite, da to pomeni za občane in občanke, občine Bled, občine Gorje in vse okolice? In seveda tudi turiste. To pomeni, da bo ta nujna medicinska pomoč še lažje, neodvisno od drugih ambulant, tukaj skoraj delovala in da bo to bo perfekten za Bled, velika pridobitev in tudi za vso deželo, kjer po Bledu cenijo tujci, kakšno državo sploh pridejo, ki večina je pride sem. Kaj pomeni današnja pridobitev, otvoritev prizidka za Bled? Danes praznujemo dvojni praznik, po ene strani občinski praznik, po drugi strani pa je to dogodek, ki ga ne praznuješ v bistvu s tako otvoritvijo vsako leto, niti vsako desetletje. In jaz verjamem, da to pomeni nekaj velikega, tako za občanke in občane občine Bled, kot tudi za vse tiste turiste, ki bodo morda kdaj po kakšnem nesrečnem slučaju slučajno morali tole koristiti. V vsakem primeru pa je tole dokaz, da se veliko da in zmore in pa predvsem iskrena hvala Zdravstvenemu domu Bled za vse, kar storijo tudi za naše zdravje preventivno in tudi takrat, ko jih nujno potrebujemo. Danes je poseben dan, ne samo za občino Bled, temveč tudi za občino Gorje, se je občina prispevala tudi nekaj sredstev in seveda občinski svet je tisti, ki jih je potrdil. No, na vsak način je za občino Gorje to velika pridobitev, prizidek v zdravstvenem domu. Sem pa vesel, da smo z občino Bled v odličnem sodelovanju in da smo skupaj z zdravstvenim domom Bled na pobudo direktorja Leopolda Zonika tudi finančno konstrukcijo spravili skupaj in da se je pravzaprav sama investicija zgodila. Lahko rečem, da pred tem, ko je ministrstvo dal razpis za koriščenje teh sredstev, smo že imeli izzive, na kakšen način bo posamezna občina zagotovila svoj delež lastnih sredstev in ko je bilo takrat tudi razpisno ministrstvo za zdravje, so se ta delež lastnih sredstev temu primerno zmanjšala in izziv je bil precej bolj prijetno izpeljati. Tako da hvala vsem takratnim svetnikom, da so pravzaprav vsem našim predlogom sledili in pa tudi sedanjim svetnicam in svetnikom in pa nasploh vsem, ki so pravzaprav skrbeli, da je sama izvedba prizidka za nas mnogo let šla tako tekoče, uspešno. To gre zahvala gradbeniku, Kovinar Gradne, nadzoru, projektantskemu nadzoru in pa ne nazadnje tudi vsem zaposlenim, ki so kakorkoli že morali prilagajati tudi svoj delovni čas v zdravstvenem domu. Kakšni so danes vaši občutki ob tej slovesni otvoritvi tega prizidka? Veste, ko se spominjam nazaj, ko sem z direktorjem Leopoldom Zonikom le mislila, kako in na kakšen način in pravzaprav sploh kje bo možno postaviti prizidek v zdravstvenem domu Bled, takrat se je pravzaprav razmišljalo samo, koliko kvadratnih metrov dodatnih še potrebujemo in kam bomo pravzaprav tistih več kvadratnih metrov umestili v prostor. In če danes pogledam, kako lepo je ta objekt prizidka umeščen v ta prostor, me obliva srk in pa tudi opot imam, ja, izvedba in pa vse, kar vidimo, je zelo uspešna in pa priča o tem, da je uspeh in pa želja, da se bodo uporabniki v tem objektu počutili.
Ljubljana, tu imamo zdravje eno samo in to se dobimo šele takrat, ko potrebujemo zdravnike, zdravstveni dom. Hvala, Peter, za zdravstvo. Hvala vam in pa vsem gledalkam in gledalcem veliko ljubezni, veliko gibanja v naravi. Največ lahko vsak sam poskrbi za zdravje in pa vsak dan naj bo začet s smehom, smeh je pol zdravja.